Spoiler, drage moje, dobrodošli spet nazaj na mojem kanalu, kjer sta zunanja in notranja lepota edina formula za srečo. Evo, današnji nedeljski video bo posvečen, se pravi, v bistvu najbolj pomembnemu koraku, to pa je akcija. Kako stopati v akcijo, kaj narediti, to je tisti prvi osnovni korak. In sicer sem glih v bistvu danes gledala en motivacijski video in sem se v bistvu spomnila spet sebe. Vedno tako, ko gledam motivacijske videe, ko spremljam te motivatorje, ko govorim strankam, prijateljcam, z okolico, z vso družbo, pa tako, ko spremljam kaj na Instagramu, me dejansko tako, mislim, povežem se z tem, kaj se meni dogaja oziroma kaj mi se dogaja in me takoj vrže na to, če nekaj tazga vidim. In me je tudi to v tem motivacijskem videu v bistvu vrgel nazaj. Ko sem jaz, naprimer, odprla salon, tako da ja, sem se spomnila te svoje akcije. Zanimivo je to v bistvu, da pol, ko nekaj časa mine, dejansko vidite, da če ne bi naredili tega koraka, akcije, se pravi, da se premakneš z ene točke na drugo, v bilo kateri situaciji, da ste, a je to ljubezenska situacija, zdravstvena, športna situacija, poslovna, pač karkoli že je, je samo to, da se dejansko res premaknete, da samo naredite en korak in to je ta akcija. Se pravi, vse spremembe, ki si jih želimo, ki jih pišemo, ki afirmiramo, ko govorimo o tem, to je vse eno, to je vse mentalno, psihično, ampak vse je treba narediti korak, treba je narediti, treba je stopiti v akcijo in treba je delati, take the action. Tako da danes glih, ko sem gledala ta video, sem v bistvu se spomnila na sebe, to glede salona in pa sem se pa spomnila naprimer tudi glede tega videa, mislim, glede teh video, ki jih zdaj snimam, se pravi zunanja in notranja lepota, ker sem v bistvu že nekaj časa hotela te videe snimati, ampak sem se isto tako bala. Mislim, bala. Sem bila skeptična, kako, kaj, vedela sem, kaj želim, kako, ampak nisem bila še vedno dosti jasna pri sebi, da bi stopila v akcijo, da bi to naredila, da probam, da riskiram, da dam sebi priložnost, da naredim ta korak. Tako da ja, in se mi zdi ful super, da sem ta korak naredila, ker sem dobila toliko enih pozitivnih komentarjev, odzivov, ful ste mi tudi pisale v sporočilih, tako da vam hvala. In sem dobila ful dober feedback, tako da se ful boljš počutam še s tem. Že tako mi je bilo super, ampak mi je dober, ker vem, da sem na tej pravi poti. Tako da v bistvu poanta je tem, da se spomnim, ko sem hotela naprimer tudi salon odpreti, pa druge stvari narediti, koliko sem se v bistvu zadrževala, koliko sem si želela določene stvari, ampak te kar nekaj držijo. V bistvu te pa držijo stara prepričanja, prepričanja drugih ljudi, od okolice, prepričanja, kako nekateri gledajo na te stvari, ker je to v bistvu njihovo mišljenje, ni nekaj, kar vi mislite, vi čute eno drugo zadevo, oni čute nekaj drugač. Temu v bistvu podredite njihovim razmišljanjem, njihovim gledanjem in dejansko ne naredite tega koraka. Tako da vedno iščete izgovore, da tega ne naredite, čeprav v sebi veste, da je to pravilna pot. Tako da se mi zdi ful pomemben, da se naredi korak. Dajmo reči, evo, če želite shujšati, da probate narediti vsak dan 10 trebušnjakov, pa pol vsak drug dan povečati 20, 25, 30. In to je tudi akcija. Ne vem, počistiti stanovanje, eno sobo, drugo sobo in se pol počisti celo stanovanje. In tako naprej, in tako naprej. Isto je v poslu, isto je v ljubezni. Vem, da ne gre vse naenkrat, ampak nočem zdaj filozof. Tudi jaz imam veliko stvari še za razčistiti, pa za naučiti se, pa vse. Ampak pač hočem pomagati, ozavestati, da lahko samo majhne korake delate, minimalne, ampak da vsak dan probate te spremembe, te korake, da naredite to akcijo, da riskirate in da date sebi priložnost, da probate. Samo da probate, nič ne more propadati. Ampak, kakor sem rekla, eno je, da gledaš, eno je, da si delaš zapiske, eno je, da razmišljaš o tem pozitivno, da si nekaj želiš, da vizualiziraš, afirmiraš in tako naprej in tako naprej. Eno je pa pol, da dejansko rečeš, dej da probam, dej da naredim. Da naredim. Evo, danes bom sam probala, pa bomo videli, kaj bo. Pa tudi, če mi ne rata, ampak da probam. Sam, da vem,
da sem probala, in tako sem jaz v bistvu naredila. Tudi s salonom, tudi s telemi videi, tudi ko sem začela ful hoditi pol v naravo na treninge, se sem tudi vmes pol nehala, zato ker sem imela spet neke izgovore pa neko fazo, ampak sem se pol spet vrnila. Tako da dejansko na koncu se vedno vrneš tistem, kar sam misliš pa razmišljaš in te v bistvu spet pol vrže nazaj v akcijo, kar je super. Tako da sploh glede na nastalo situacijo, kaj imamo zdaj, se mi zdi, da je ful pomemben, da ostanemo pozitivni, čim bolj optimistični, da probamo čim manj o tem govoriti, čeprav je to glavna tema zdaj. Tako da lahko v bistvu delamo tudi drugačne akcije. Sem pa sam hotla pač deliti z vami to zgodbo. Tako da, če ima kdo kakšen pameten nasvet glede tega, ne mi prosim napiše, kako vi delate te korake, glavne, se pravi akcijo, kdaj grete vi največ v akcijo, oziroma, ko ste ful razpoloženi, ko ste jezni, ko se nekaj ful želite, ko vas nekdo ziritira, pa se hočete dokazati, v katerih situacijah se v bistvu nekako najbolj najdete. Tako da dajte mi magar povedati, da vidim, kje smo, če smo na istem. Meni je bilo v bistvu vedno tako, da sem se nekaj ful želela in mi je bilo v bistvu vedno vsem, kaj bo kdo rekel, ampak sem še vedno nekako padla pod vpliv tega okolja, da je to neumen, da je to trapa, da je to kar nekaj, da tega je že itak preveč, salonov je itak preveč, tega je itak preveč, kdo bo še hodil, kdo bo tis, kdo bo to. In pol dejansko nekako padaš, čeprav ti sam veš, jaz sem sama takrat vedela, ja, ampak jaz bom imela nekaj drugega, jaz bom spet drugačna, moja energija je drugačna, jaz sem drugačna, moja storitva bo drugač in tako naprej in tako naprej. Se pravi, nič ni isto. In potem sem v bistvu prišla do enega dneva, ko sem rekla, ne, jaz to želim in to bom probala. Riskirala bom, pa bomo videli. In dejansko sem naredila ta korak v akcijo. Isto z videi, isto s telemi videi zdaj, ki jih snemam. Mi je bilo isto v bistvu nekaj nepoznanega in čim je nekaj telesu in umu nepoznano, je to že tista rarem v glavi, ne, se je dober, se je ostan klekel, ker si, čist dober ti je, cool, vsi mirni, ampak ti si pa še vedno želiš nekaj boljš naprej, premik, še. Tako da dejansko pa, ko sem začela delati te videe, sem videla, da se premikam in da v bistvu sploh ni toliko hudo, da je to dober feeling. In pol drug video in tret video in zdaj pri četrtmu je že, mi je super. Se ful boljš počutam in sem srečna, da sem naredila ta korak in to akcijo. Tako da evo, to je bila moja zgodba, moje akcije in mojih sprememb. Tako da, to je to. Evo, če povzamem, se pravi, glaven korak v spremembah je akcija. Vse te misli negativne, ki jih imate in prepričanja, je še vedno najbolj pomembna. Se pravi, vaša miselna, pač vaša miselna psihologija, se pravi tist, kar vi mislite in pa akcija, vaša akcija. Tako da, dajmo iti več v akcijo. Dobro. To je bilo to, kar se akcije tiče. Jaz sem zdaj v akciji nočne rutine, večerne rutine. In sicer imam v bistvu še pol za umit učke, ampak sem hotla pred vami pred kamero narediti nočno rutino, kako poteka, kaj uporabljam. In sicer uporabljam zelo malo. Kakor sem rekla, maskaro bom dala pol dol. Drugače za čiščenje obraza uporabljam Misho Peel Off Brightening Solution Cleansing Oil. Ful dober. Uporablja se v bistvu, jaz dam dve pumpice na roko, na suho roko, umasiram in pol umasiram po celom obrazu in speram s toplo vodo. In to je to. Obvezno na suho kožo in pol umasirate v make-up in zmasiram vse dol, da gre vse dol. Speram z vodo in to je to. Potem sem uporabila Aphrodite Wind Uplift iz švicarskega belega grozdja, Aphrodite Professional. Potem sem pa uporabila v bistvu Sleeping Mask od Miše. Tole je v bistvu Fresh Tea Tree Mask. Ja. Tako da zelo taka pomirjajoča, pomirja, zelo tak fajn občutek, pa ful se lepo upije, kar mi je super. Tako da se ne umiva, pustite čez noč gor, se pravim, ful se lepo upije in to je to. Tako da zjutraj samo umijete obraz in ste sveže lepo zbojene. Tako da evo, to je to, se pravi Miša Miša in pa Aphrodite Wind Uplift. Tako da tole uporabljam vsak drug tretji dan, drugače pa na vsak drug, pa menjam pač s kremo, pa pol uporabljam spet to masko.
tako da mal variram, plus kakšne druge maske za enkratno uporabo. Tako da tole je moj trojček za danes. Win Up Lift Aphrodite Professional in pa Miša maska in pa Peel Off olje za čiščenje obraza. Tako da, to je to, kar se moje nočne rutine tiče. Vse dobite pri meni v salon studio Teči. Pošiljam tudi po pošti, tiste, če pač ne morete priti do salona, v bistvu v današnji situaciji itak, ampak evo, v prihodnje. In to je to. Tako da, kmalu nov video z novimi produkti, z enimi novimi zadevami, da tako rečem, z enim novim lušnim videom in pa z eno super idejo, tako da kmalu se spet gledamo. Lepo se imejte, uživite, rada vas imam, hvala vam za gledanje in čau!